Hvala, živa. Prejšnji teden v petek so izdali Mladina. Tole revijo. Na prvi strani je ena gužljiva slika. Govori pa o psihiatriji v Sloveniji in blokadi psihoterapevtov v Sloveniji. Ne? Že 13 let je zakon v predalu. Zdaj, zagovornica institucionalizirane obravnave psihičnih težav ali duševnih težav, bolje rečeno, je seveda tale tajna agentka obveščevalne službe, ki izvaja na psihiatriji Mind Control Ultra, o tem vam bo več povedal Dejan Avsec, Sebastian Avsec iz Novega mesta Krka 1, ima svoj blog. Tole je pa psihiatrinja Vesna Švab. Zdaj tako, ne? Psihoterapije v slovenski psihiatriji, psihiatričnih bolnicah ni. Ni. Ki sem bil jaz noter, trikrat, kot politični zapornik. Slovenska psihiatrija deluje po sistemu Stasi metode, Stasi, vzhodno nemška obveščevalna služba. Tam izvajajo kemično lobotomijo z Abilifyjem, potem izvajajo neplodnost z Risperdalom, izvajajo nočne more s Haldolom, a Apaurin je še najbolj nedolžna stvar, ki te uspava. Skratka, vse psihiatrične tablete imajo 30 do 50 stranskih učinkov in te naredijo vegeto. Da je pa psihiatrija politični zapor. Bom pa jaz pričal na sodišču pred celim svetom, ker sem bil jaz zaprt 2015 z lažnimi obtožbami. Skupaj z veleposlanikom Petrom Rebrcem, tudi z lažnimi obtožbami. Skupaj z doktorjem strojništva Klemnom Oblakom. Skupaj z bivšim policistom Paničem iz Stražišča in še enim osebnim varnostnikom Kučana. Skratka, visoko inteligentna druščina je bila na zaprtem oddelku psihiatrije. In to, kar se v Sloveniji dogaja na psihiatriji, si je prvoščil Mengele v Auschwitzu. In tam ni psihoterapije. Tam se izvaja kemična terapija. In terapije pa sploh ni, ker tera je zemlja in dela na zemlji tam ni. Kljub temu, da sem jim predlagal, da naj naredijo vrtičke za sproščanje, takrat je bil še Perne, ne? Perne, direktor, zdaj je Branko Brinšek. Branko Brinšku sem poslal po mailu, da ima polovica pacijentov, političnih zapornikov noter, seveda mi ni odgovoril, ker nima jajc. Skratka, od 2008 do 2015 se je povečalo poraba zdravil proti duševnim motnjam, res, ja, duševne motnje so to. Nimajo pojma, kva je duša. 73% pa 277 ljudi na leto umre za samomorje. No, to so umori obveščevalnih služb in v kombinaciji z psihiatričnimi tabletami. Dr. Bregin iz Amerike je to dobro raziskal. Imate filmček na YouTube, psihiatrične tablete so bolj škodljive, kot ste si vi kdajkoli mislili. YouTube kanal Gidi Kozjek. Skratka, moj osebni zdravnik Žmitak iz Begun bo kazensko preganjan zaradi zločina nad človečnostjo. In verjetno tudi tale Vesna Švab, njo bo verjetno preganjal Sebastian Avsec, ki je bil žrtev njenih spletk in težke manipulacije. Mind Control Ultra je program, kjer upravljajo z možgani z raznimi skritimi tehnologijami obveščevalnih služb in s kemičnimi strupi.
Bežite ven iz vseh psihiatrij. Zdaj 700 tisoč ljudi so dali na psihiatrične tablete, to se pravi, da je ena tretjina Slovencev kar naenkrat norih ali kaj. Izvaja se genocid, rodomor na psihiatriji. 22 tisoč ljudi so zaprli na psihiatrije. V Nemčiji ni niti enega zaprtega, tam so to drugače organizirali, tisti, ki imajo kakšnekoli težave. Duševno stisko zaradi zblojnega in pokvarjenega sveta. Na psihiatriji so več ali manj poškodovani ljudje zaradi pokvarjene družbe in tam jih še dodatno uničujejo. Tako da, poglej, tle piše, dostikrat je tudi potrebna kombinacija zdravil in psihoterapije. Psihoterapije na psihiatrini. Tam se izvaja tabletkanje, pa sprehodi, malo športa, ping-pong, ročne aktivnosti, kot je, ne, štrikanje, izdelava raznih usnjenih stvari, glinene, zadeve. Pa seveda najprej naredijo analizo tvojega stanja za sliko, ki jo narediš. In tem oni gledajo to sliko in ugotavljajo tvoje duševno stanje. Skratka, če prijete v roke psihiatrom, boste zelo težko vam prišli, ker so vsi te opijati psihiatrične tablete narejene na opiju in po enem tednu si odvisen od teh tablet. In boh ne daj, da ti nehaš to jemati. Od danes na jutri, ker boš doživel tak delirij, kot sem ga jaz in sem vam priča, ja, 5 dni boste imeli tako krizo, da boste mislili, da je konec sveta. Tako da, ko boste šli dol iz teh tablet, morate zmanjšovati po pol miligrama na teden in zraven jaz sem koristil potem konoplo, ne priporočam to vsem, to morate sami vedeti, če vam ustreza, vsi ne prinesejo konople. Več vam bomo pa povedali takrat, ko bomo sesuli tele bandite na psihiatriji, ker bojo kazenske ovadbe deževale po tekočem traku. Vsa čast Barbki Špruk, ki je začela z razkrivanjem psihiatričnih zločinov, ampak za temi psihiatričnimi zločini se skriva Slovenska obveščevalna služba. In oni izvajajo prikrito tehnologijo mučenja za mikrovolovi in to izvajajo iluminati po iluminati kart, ki vam jo bom pa prepel zraven na osnovno stran. Tako da jaz sem bil žrtev iluminatije od trikrat, prič imam dovolj, tudi na fakulteti za šport, ker sem 10 dni potem, ko sem prišel ven iz zaprtega oddelka, diplomiral na fakulteti za šport za oceno 10. Moji mentori so bili Oblak, Marko Šibila, pa še en možakar, ki se ga zelo ne spomnim, za rokomet je bil. Skratka, psihiatriji so dnevi šteti in te zločince bomo zaprli kar za nekaj časa. Žmitak, ti si pečenka. Ajde, živijo.